Pozdravljeni in dobrodošli v novi oddaji Zgradbe in zgodbe. V tokratni oddaji smo obiskali enodružinsko hišo v Miklavžu, ki stopa z močnimi kontrasti črne in bele barve, mehkobe lesa in trše keramike. Arhitektko Tamaro Črnko iz biroja Lux A smo vprašali, kako so ustvarili tako zanimiv, razgiban in sodoben dom za mlado družino. Tako domiselni kontrasti so se ustvarili med temnim, svetlim, potem želja je bila po barvi, pa se je dodala barva, pa vseeno, da je prostor kljub nekaterim hladnejšim tonom, ko so se uporabljali materiali, še skozi ima tu pa tam tiste toplejše note, ko dvignejo prostor, da je prijetno, domače, da ni preveč minimalistično, ker to je bila pač želja stranke, da je moderno, ampak ne preveč tisto clean. Tako da smo našli tisti zlato sredino, kompromis, da so bili na koncu vsi zadovoljni. Predstavljam arhitekturni biro Lux A in predstavljam danes hišo na Dravskem polju v Miklavžu. Gre za enodružinski objekt, za družino. Objekt je velik približno 140 kvadratov in v našem biroju smo skupaj z stranko kreirali celotni interjer. Koncept je bil, tako sem rekla na začetku, kontrast med temnim in svetlim in vseeno neka barvitost, domačnost, pa da ni preveč minimalistično. Tak, da je modern videz z nekimi barvnimi poudarki. V bistvu smo cel čas sodelovali s stranko od vsega začetka, se pravi začeli smo z idejnim projektom, se pravi protlorisno, potem naredimo en tak osnutek, cel čas smo v kontaktu, potem se barvne vizualizacije naredijo, se potrdi, potem pa je seveda bila želja še po izvedbi, tako da smo potem imeli konstantno interakcijo še z vsemi mizarji, polagalci, ne vem, parketa, keramike, vse pač, kaj je bilo potrebno. Naredili smo tudi mizarske izrise, tako da se dosti bremena od stranke odvzame, pa mi potem to prevzamemo. Smo pa konstantno pol mi s stranko v navezavi, da so zadeve vseeno, da je stranka vpletena, da ni zdaj mi naredimo po svoje. V pritličju je keramika na tleh, ravno iz funkcionalnega vidika čiščenja, v spalnih prostorih zgoraj je potem parket, naravni natur, oljen hrast, smo pa keramiko v dnevno bivalnem prostoru povlekli še na steno za televizijo, da je taka atraktivna stena nastala, smo pa jo, da smo dodali še dodaten vzorec, da ni samo fuga od keramike, so se ploščice poreskale, pa potem zafugirane, tako da dobi keramika s tisto steno še en tak geometrijski vzorec. Ostalo pa je bilo mizarsko, nekaj je pravi les, ostalo pa je bolj ti materiali iz MDF-a. V kopalnicah imamo metro ploščice, ki se nam ponavljajo, pa vse posod so na ribjo kost položene. So v pritličju WC za goste imamo bele metro ploščice na ribjo kost, potem pa imamo od zgoraj dve kopalnici, eno otroško, ki je malo bolj igriva, so tudi bele metroploščice, na tleh pa je taka teraco imitacija, bolj v marelični barvi, ker je za otroke mišljeno. Potem pa kopalnica od staršev, pa imamo spet ta kontrast temno svetlo, želja je bila po marmornih ploščicah, marmor efekt, smo pa potem steno poudarili z temnimi metroploščicami, isto ribja kost. Pravi, imamo tako enako nit ploščic, ki se čez celotno hišo vleče. Omare so od tal do stropa, izkoristil se je prostor pod stopniščem, stopnišče je v dnevno bivalnem prostoru, zdaj pa, da smo ta prostor pod stopnicami uporabili, smo omare dali po celi liniji, edino niso v polni širini, ker drugače bi nam bolj prostori malo zožalo. Omara je normalno 60, tako da se vseeno pokoristi tisti prostor pod stopniščem v tisto omaro. So vgrajene take manjše niše za odlaganje, da lepše izgleda, pa da je tudi neka dinamika. Pa želja je bila tudi po vinski vitrini, tako da je vse lepo vkomponirano, izgleda malo dinamično, ni tako monotono. Isto kuhinja, vse od tal do stropa,
do konca izkoriščeno. Podoben stil je potem v hodniku in vseh ostalih sobah. Je tudi isto mizarstvo delalo, enaki materiali so potem tudi v spalnici, v kuhinji, recimo kuhinja je temna in enak temni material se potem v spalnici uporabil za posteljni okvir. Edino mogoče ograja stopniščna je, mislim, da tudi taki zanimivi detajl, ker se vleče od dnevno bivalnega, gre skozi, mimo plošče in je vpeta v ploščo in se potem v zgornjem nadstropju konča na višini 1 metra, tako da se ne prekine zmes in gre res od pritličja do nadstropja in je tak en lep element, je tudi v pomeri narejeno. Luči so v betonsko ploščo not vgrajene, potem en taki lep detajlček je pri stopnišču, je LED strak skrit potročaj, tako da lepo osvetli stopnišče, ki je v dnevno bivalnem prostoru. Drugič je pa rdeča nit luči tudi, da so črni detajli. Vsi smo zaposleni, naš tempo življenja je vedno hujši, vedno več imamo stvari, službe več od nas zahtevajo in zdaj smo mi tukaj, ko prevzamemo vso to odgovornost, mi skrbimo za nabavo, če stvari da pašejo, da smo v kontaktu z izvajalci, se pravi, veliko breme prevzamemo, uredimo dom po željah stranke, brez stresa za njih, oziroma vsaj minimaliziramo ta stres, bom rekla. Če vam je bil video všeč, vam bomo zelo hvaležni za klik na like gumb. Za še več uporabnih nasvetov se lahko naročite na naš YouTube kanal Moj Mojster TV, kjer redno objavljamo nove zanimive vsebine, ki vam bodo v pomoč pri gradnji ali pri prenovi.